V Mariboru imate stranko, ki se imenuje Glas žensk Slovenije, Monika Piberl & Company, poznate, ne? Zdaj, seveda, človek bi pričakoval od take stranke, da se bori za ženske in se očitno tudi bori, in sicer tako, da so za kandidata za mariborskega župana na zadnjih volitvah predlagale gospoda Piberla. Kar konec koncev sploh ni tako čudno, če preberete njihov statut, kjer v drugem odstavku lepo piše, da so enakopravni člani te stranke lahko tudi moški, ne glede na versko usmeritev, socialni status ali spol.